Ko pogledam tale avto za nama, si rečem, zakaj, zakaj? Ampak po 5 minutah vožnje sem jaz dojel, zakaj. Zato, ker lahko. In tudi za me je ta avto bil res pravi nesmisel, ampak ko ga probaš, bolje še zmeri nesmisel, ampak tukaj uživaš v njemu. Pri Volkswagenu so si rekli, da navaden T-Roc ni dost in zato so se na Aerodelco odločili, da naredijo taka malo bolj začinjena verzija in Golf da mi brata. Predstavljajte si ga kakor enega malo bolj zrevega, malo bolj praktičnega brata Golfa R. Spredaj je podedoval kar nekaj podobnosti, recimo tele ogromne reže za zajem zraka, ki v bistvu hladijo tele koničke, ki se skrivajo pod haubo in pa seveda polne LED žaromete, je pa ena posebnost. Tele spodnji dnevni LED žarometi so pa značilni samo za T-Roc R. Pa preden gremo še lih malo bolj v detalje, pač pa glejma si tale barva. Če zberete karkoli drugega, se mi zdi, da je pač mal bedno, ker mu tale najbolj pristoji. Ful so dobri tile črni sijaj dodatki, ki so pač na sprednjem delu, malih pogrešam tukaj na stranskem profilu, tudi tiste letvice nad šipo, pa tale streš na letu, po pa ta platišča. 19 palčna platišča, ki so pač obvezna, ful lepo paše, pa pe mali še malo bliži. Zdaj, če se jaz ne motim se tem platiščem reči Pretoria in še enkrat podarjam, morte izbrati, če so da kaj taha kupoval, pa pa tukaj vidimo še tale zavorni sistem, ki je pač močnejši, boljši in hitrej vsta avto, kot vsi ostali, je od era itak pa še ena stvar. Tale avto je od standardnega že tako malo nižji, če pa zberete tisto dinamično prilagodljivo podvozje, je pa še centimeter nižji. Na zadnjem delu je pa v bistvu še najmanj sprememb v primerjavi s klasičnim T-Rocom. Zadnji odbijač je malo drugače oblikovan, pa seveda malo bolj agresiven difuzor, glavna stvar pa seveda aero izpušni sistem. Tudi ta malo puto in je po današnjih modernih standardih še kar glasen, glede na to, kakšne restrikcije so, je to kar fajn simfonija. Če pa doplačate še skromnih 3000 evrov, lahko zberete pa tudi Akrapovičev izpuh, ki vam ga namestijo direktno v tovarni. O praktičnosti in prostornosti ne bova predolgo utrujala, zato ker sva navadenega T-Roca že testirala. Tale ima za razliko od navadenega mal manjši prtlažni prostor, sicer zaradi pogona, ampak jaz mislim, da je to še zmer lahko en fajn družinski avto. Ok, tale stvar je ful dobro za roke pa hrit, ampak dober šal, na strani nismo zato, da bar roke hril. Je 2-litrski bencinski TSI motor, ki proizvede 300 konjev, pač tu je res norišnica, pa še ena stvar, ima 4-kolesni pogon, ki se pri Volkswagen imenuje 4Motion. Zdaj pa, jaz čakam, da se hrima pelet. Primož bo še čist majčkem počakal, sam tok, da pogledamo še kako je v notranjosti. Tukaj so novi športni sedeži z oznako R, trobarni, se pravi malje alkantare, malje blaga in pa seveda tudi usnje s kontrastnimi šivi, pa zelo taki športni zgledajo in nudijo ogromno bočne opore. Potem ena posebnost je tudi tale avtomatski menjalnik, tukaj spodaj imamo izbiro profilov, med drugim tudi tiste ta športne seveda, pa oznaka 4Motion, tukaj tipka za zagon motorja in pa seveda Aero športen volan, ki je pa tudi ena super stvar, sicer ga lahko dobite tudi v navadnem T-Rocu, ampak je pa vreden omembe, ker je zelo lep. Zdaj pa mislim, da nogo na bremzo in pa tole. Gremo. To pa v redu sune. Tako, kot sva že prerekla, 2-litrski turbobencinski motor, 2.0 TSI, tak že precej poznan iz vseh ostalih modelov. Ne sam pri Volkswagenu, tudi v Cupri ga najdemo, pa v Audi S3, pa tudi seveda v drugih modelih. V glavnem preverjena roba, ki zelo dobro dela. Še ena zadeva, tale 4-kolesni 4Motion pogon vse skupaj še malo olajša. Olajša tudi v kakšnih malo bolj zahtevnih razmerah, se pravi tudi, če je mokro, če je sneg, zna biti po moje tudi kar zabaven. In nasploh se mi zdi pač to res ta prava kombinacija za ta avto. Pa tak je, avto je res dinamičen, tu se pa zna pač skozi ven križ lepo, 4-kolesni pogon, tipo maha, pač ne dela lek zmeri, pač ko mu ne treba. Ja, tako, da zraven privrčuje še kakšen deci goriva. Ampak greš iz ovenka, pa stisneš po gasu, to je pač raketa, res, izstrelite ven, tako da je res ful dober. Se pa pričakuje, da je ta avto trd in tudi je, res je trd. Najbrž tudi vidite lahko, da se kamera mečken trese, ne zato, ker bi bila slab pritrjena, ampak zato, ker je avto kar konkretno trd. Zdaj ni to, o moj bog, trd, ampak tako, v redu. Avto je še zmeri podoben. Se pa zna na kakšnih luknah, pa tu pač, ampak
občutite cestišče, imate res ta pravi stik in je pač malo te peruka, no kar je prav. Pa še ena stvar, prej sva rekla, ne, da ima različne ozne profile, ja, ima res, pa normal, pa ima tudi eko, nisem zikl. Tudi eko ima, pa poleg tega, da ima vse ti športne profile, ima tudi, se pravi, za offroad, pa za sneh posebej, se pravi, lahko ti še preklapljaš med nadskupinami. Zdaj, posledice tega trdega podvozja so pa pač tudi boljše vozne lastnosti na tistih podlagah, ki so zato narejene, se pravi asfalt. Ta avto lahko malo bolj suvereno mečete po ovinkih kot kar navadnega tiroka in tudi samega upogibanja ni toliko. Šasija je res malo bolj čvrsta in ni zdaj to golf, ampak je pa kar blizu golfa. Je pa ena malenkost, ki naj je zmatila in sicer, da R znamke oziroma temu modelu niso namenili malo boljših materijalov, ker pa resnic bi si jih res zaslužil. Ja, tukaj v notranjosti se najde ogromno enih takih malo bolj trdih plastik, tako kot pač v navadnem tiroku. In pri tej ceni bi pač pričakoval, da dobiš tudi kaj boljšega. Ampak, ok, ne bomo se ukvarjali z malenkostmi, zato ker glavna stvar je še vedno tukaj. Pa seveda ima tudi te prestavne uhlje na volanu, tako da, kadar se počutite malo bolj, kako bi rekel, za akcijo, sam ruknete kakšno prestavo dol, pa pohodite. Malo bolj na kaj uhlje. To mislite jaz, ko Andraž. Ta nasmešek pa kar ne zgine, no. Že cel caj, tudi kar se preganjava s tem avtom, konstanten nasmešek. Zdaj, tako kot sem že prej omenil, izpuh je za današnje sodobne standarde res kar glasen. Pač živimo v taki dobi, ki so prišli v modo oziroma je ogromno enih predpisov, ogromno enih dušilcev, ogromno enih filtrov na izpuhu in to je verjetno največ, kar lahko serijski modeli pač iztisnejo ven, ampak kakšna domača garaža pa kakšen aftermarket izpuh pa se zadeva zna precej izboljšati. Je pa res, da je že ta v bistvu kar dost, če hočete še zmerenega tazga civiliziranega družinskega malčka. Pa da je tisto izkustvo lih še malo boljš, da si malo bolj tak nahajo oziroma da te bolj pričaka, ta zvok se generira tudi v kabinu. Prezvejeno, paše, no? Paše, v bistvu rabiš malo dodatne drame, da še bolj vzbudi ta čustva. Pa dejansko res dobro tudi za nekajšne dolge razdalje, zaradi tega, kam malih tak radarski tempomat, ko vrednava razdalja pred spredaj vozečim vozilom in je popoln vsestranski avto. Ja, ni nobenega kompromisa na ta način, tako da jaz mislim, da sva se malo prehiter uštela, ker sva ga že odpisala, še preden sva ga dobila na test. Jaz mislim, da je čisto zadovoljen, ker so ga prebudila iz takega zimskega spajena in so ga res v redu predihala. Ja, in zdaj se mora nadihati tudi on. To je to za današnji vlog. Mi da so res uživala z nečem takim malo drugačnim. Subscribejte, če še niste. In se vidimo v naslednjem.